kako velika moč križa je, sem lahko že večkrat začutil ob tem mojem lesenem križu, ki je narejen iz drevesa terebinto, ki raste na gori Blagrom in je staro vsaj 2400 let. Drevo, ki je slišalo Jezusov govor na gori. Zato čutim posebno bližino pri svojem oznanjevanju, tudi ob omenjanju križa. In sem doživel v Čedadu poseben dogodek, pravzaprav čudežni dogodek s tem križem, ko smo šli skupino romarjev mimo Čedatskega, proti Čedatskemu mostu, ki je zelo znamenit, to je v severni Italiji. Je bila tam velika skupina ljudi in nič nismo vedeli, kaj se dogaja. Samo ko sem prišel s križem, s tem križem na beli srajci, mimo se je nenadoma naredil koridor v tisti množici, kjer je bila tudi policija, in sem na koncu tega prehoda videl enega človeka, ki se je strgal pravkar iz rok policije in se je skušal znak vreči pod most. Takrat pa je zagledal križ, približno 15 metrov stran, in je začel teči proti meni. Jaz nisem nič vedel, kaj se dogaja, kaj bo naredil on. Samo tekel je čisto brez nekega reda, je popolnoma prepaden in samo pride blizu in pravi: "Voljo Bačarla, hočem ga poljubiti." In jaz sem mu križ dal, da ga je poljubil. Potem sem ga pa objel. Ne vem, katera milost me je takrat objela, da sem ga preprosto objel in sem rekel: "Dio ti ama, Bog te ima rad." In najprej reagiral divje. Kako? Mene? Tak srep pogled se je uzrl name. In sem še dvakrat ponovil: "Dio ti ama." Se je popolnoma umiril in potem je policaj rekel, naj ga kar jaz peljem v reševalno vozilo tam, ki je že čakalo. In nazadnje, ko sem se vrnil nazaj, je ta policist čakal, je rekel: "Padre, oggi ha salvato una vita." Oče, danes ste rešili eno življenje. Sem takoj rekel: "Ne jaz, ampak on ga je rešil." In pomislil na to, Bog ve kdaj, v otroštvu ali v mladosti, je slišal besedo: "Ko bo najtežje v tvojem življenju, se ozri na križ. Križ je močan, on rešuje." In mu je to rešilo življenje. Danes sem izvedel malo podrobneje, kako je bilo. Izgubil je službo, zapustila ga je žena, odšli so otroci, brez upanja je ostal. Samo ta križ ga je rešil, da ni naredil usodnega koraka.